Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Lesi se vrača. Pardon, v bistvu gre za bivšega premijeja Šarca. Ko smo že mislili, da smo se ga znebili zavedno, je takole na Twitterju udaril po svojih kritikih in nas v teh najtežjih časih ponovno spomnil, zakaj nimamo testov, mask, respiratorjev. Hvala ti, Marjan, res ti hvala. Vi pa gledate 102. oddajo tretje sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali občine in koronavirus. Kako se s koronavirusom spopadajo slovenske občine? Ene prvih na frontni črti boja s koronavirusom so tudi slovenske občine. Kako jim gre ter kaj si obetajo od nove vlade in dviga povprečnin, se bomo pogovarjali z magistrom Gregorjem Macedonijem, županom Novega mesta in predsednikom Združenja mestnih občin. Toplo pozdravljen. Živjo. Naj na začetku povem, da bi se nam oddaji moral pridružiti tudi gospod Matija Čakš, župan Šmarja pri Jelšah, pa se je žal zadnji trenutek upravičil zaradi nujne seje štaba civilne zaščite, tako da se bomo z njim pogovarjali v eni od prihodnjih oddaj. Midva s Gregorjem se že dalj časa poznava, zato se bo oddaja tikala. Gregor, kakšno je zdaj trenutno stanje pri vas v Novem mestu? Torej, verjetno zelo podobno kot po večini občin oziroma krajev po Sloveniji. Sprožen je državni načrt, ki seveda hierarhično deluje od države navzdol. Torej, imamo republiški štab civilne zaščite, potem imamo regijske štabe civilne zaščite in občinske štabe. Vsi ukrepi, ki se sprejmejo v skladu s tem načrtom, so potem uveljavljeni na najnižji ravni, torej na občinski ravni. Vemo, da se je nekje z prejšnjim četrtkom začelo ta obdobje bolj intenzivnih ukrepov, ko se je bilo najavljeno zaprtje šol, vrtcev, ko smo čez vikend tudi dobili to navodilo, da se s ponedeljkom zaprejo vsi lokali. To so bili te ukrepi, ki so seveda zelo intenzivirali, bom rekel, ali pa posegali v našo vsakdanje življenje. Dejstvo pa je, da seveda je to obdobje razglašene epidemije za večino dokaj novo, dokaj nenavadno. Jaz mislim, da smo Slovenci zelo solidarni, zelo pripravljeni na akcijo in ko sem potem na seji štaba civilne zaščite, vidim res tam predstavnika policije, predstavnika gasilcev, predstavnika Rdečega križa. Vsi so pripravljeni na akcijo, tokrat je pa največja akcija to, da seveda smo doma, da se izoliramo, tako da je to nekoliko kontradiktorno. Pa vendar mislim, da morda po tistem začetnih parih dneh, da je večina Slovenk in Slovencev ukrepe vzela dovolj resno in upam, da bojo rezultati res vidni v prihodnjih dneh. Verjetno se vedno dobi odgovor zdaj v dobrem tednu, tako da seveda prav je, da smo optimisti, v vsakem primeru pa moramo nujno vse te opozorile in ukrepe zelo resno imati. Zdaj, vi ste v bistvu mestna občina, imate pa tudi verjetno kar precej ljudi, ki ne živijo pač direktno v Novem mestu. Je mogoče po tvoje kaj lažje za te, ki so tako na polno deželi, da tako rečem, zdaj preživljati to samo izolacijo? Prav gotovo so podeželska okolja verjetno, lahko rečem, delno privilegirana. Lažje je, če živiš v hiši, kjer imaš nekaj vrta okolj. V našem delu Slovenije se večina ljudi ukvarja z nekim dodatno samooskrbo in mislim, da tudi to so zdaj tiste aktivnosti, ki vsem pomagajo v teh dneh, ko je seveda včasih tudi komu težko biti pri miru, težko biti izoliran. Je pa dejstvo, da seveda bojo določene stvari tudi v času te krize ponovno dobile svojo veljavost, neke vrednote. Dejstvo je, da zdajle bojo verjetno ljudje bolj razmišljali, kako so samooskrbni, morda z nekim zelenjavnim vrtom ali pa še s kakšno drugo pridelavo. Kakšno oskrbo si lahko privoščijo v neki ožji okolici. Vemo, da pač bojo določene države ali pa kakorkoli se izolirale. In bojo to zanimivi odgovori, ki bomo se naučili iz tega obdobja.
Imate pa po drugi strani tudi nekaj večjih gospodarskih sistemov v občini, ne? Čeprav vem, Revoz danes večer zapira proizvodno, Krka verjetno še ustraja. Kaj nam lahko v teh kaj več poveš? Torej, dejstvo je, da nekaj splošnega ukrepa, ki bi zaustavil gospodarsko aktivnosti, ni. Kar mislim, da je tudi prav, da se išče sorazmerne ukrepe. Dejstvo je, da epidemija je pri nas, da je, vsi se zavedamo, da se ne moremo boriti proti koronavirusu, ga moramo pomejevati in zagotavljati, da ga bomo v nekih normalnih okvirih lahko prenesel, se pravi tako, da bomo zmogli z našimi kapacitetami zdravstvenega sistema. In dejstvo je, da so vse gospodarske družbe, kolikor sem seznanjen, nemudoma pristopile k ukrepom. Seveda tiste, kjer je tudi težava bila z zagotavljanjem delovne sile, zato da, ne vem, Revoz je pač proizvodno podjetje, ki ima dolgo proizvodno linijo in seveda tam so izostanki potem lahko zelo ključni, tako da tokom današnjega dne so sporočili, da ob 10. zvečer zapirajo proizvodno. Mislim, da zjutrišnjem dnem ustavilo proizvodno tudi podjetje Adria Mobil. Za Krko vem, da je bilo nekaj omejitev, pa da v tem trenutku ne poznam informacije, da bi se ustavili. Tako da mislim, da je prav, da res za polno odgovornost se vsi pristopijo k sprejemu ukrepov. Zavedati se pa moramo, da neko pretirano paniko pa tudi ne smemo povzročati, ker seveda družbe na koncu koncev ne moremo ustaviti. Ja, zdaj imate tudi eno večjih bolnišnic slovenskih, ne, v Novem mestu, ki za razliko od kakšne druge tudi sicer dobro posluje. Si kaj v kontaktu z vodstvom bolnišnice, kako recimo oni en čas so bili bolj pod žarometi zaradi tega izbruha, tega žarišča v Metliki virusa, kako je zdaj tam? Torej, res smo, imamo sedež regijske bolnice, ki pokriva tudi eno od prvih žarišč koronavirusa v Sloveniji, torej belokranjsko področje. S tem v zvezi seveda smo bili že zelo hitro vključeni v mrežo ali pa v medbolnice, ki bodo sprejemale paciente. Kolikor sem seznanjen, smo v dnevnih kontaktih z vodstvom, nekih velikih posebnosti ta trenutek ni. Prav je, da se pa seveda vzpostavljena vsi ukrepi, ki seveda pomenijo, da smo lahko pripravljeni. Bolj smo v navezavi z našim zdravstvenim domom, ki je seveda tudi občinska inštitucija. Ta trenutek smo zgolj to poudarili v današnjih kontaktih in navezavah, da je treba res za prihodne dni zagotoviti nekaj več tega preventivnega materiala za seveda tiste, ki so v neposrednem stiku z bolnimi in ki seveda tudi skrbijo za starejše. Mislim, da so to zdaj ključni dve populaciji, na katere mora biti skrb usmerjena, torej na eni strani starejši, posebej tisti, ki so v večjem številu na eni lokaciji, to so domovi starejših, in na drugi strani seveda tam, kjer se ukvarjamo z tistimi, ki so oboleli in imajo kakšne težje simptome. Ja, kakšen imaš pa recimo tak bolj osebni, generalni občutek? Ljudje v Novem mestu in okolici so bolj recimo spoštujejo po tvoje te ukrepe omejitvene kot druge. Vemo, ponekod je bilo dosti razburjeno med ljudmi, ne? Smo gledali lahko tudi posnetke, kako ljudje še vedno hodijo ven, se družijo v javnosti in tako naprej. Kakšen je recimo tvoj občutek glede tega pri vas na Dolenjskem? Mislim, da smo posod v nekem spektru. Ne? Nekaj ljudi je zelo resno vzelo, morda bi rekel celo preresno, in seveda na drugi strani nekaj, ki morda podcenjuje dejansko situacijo. Ampak v povprečju mislim, da na Dolenjskem so ljudje odreagirali. Praktično ulice, kolikor sem v zadnjih dneh videl, so prazne. Ljudje bolj ali manj spoštujejo to samo izolacijo. So pa pol posamezni primeri, kjer so seveda tudi zelo hitro opaženi, ne vem, neke športne aktivnosti na športnih igriščih, tako dobim sporočilo, dajte reagirati.
Tako da jaz mislim, da... Pa odreagiraš pa v teh primerih, kaj sploh lahko narediš kot župan, kaj se pripelješ tja in jih naženeš domov ali kako? Ne, mi smo že v nedelo pozvali občanke in občane, da se ne izogibajo otroškim igriščem in športnim igriščem. Potem smo včeraj izvedli prvo rundo označitve, neke fizične označitve za obvestili ponekod strekovi, da so otroška igrišča in športna igrišča zaprta. Izkazalo se je, da tega nismo čisto do konca naredili, čisto pri vsake osnovni šoli in ta včerajšnji primer seveda se je zgodil pri eni od osnovnih šol, zato smo danes prosili ravnateljice, da tudi še na teh igriščih postavijo neke upozorila, da bojo seveda tudi te tam prisotne. Imate pa v Novem mestu tudi kar precej šol, ne? Tako osnovnih kot srednjih. Kako je kaj s to populacijo? Si kaj na zvezi z ravnatelji, kaj pravijo? So zadovoljni, kako so recimo odreagirali, imajo otroci varstvo, vemo, da pouk tudi poteka zdaj nadaljavo, ne? Torej, vemo, da v četrtek, ko je bil nekak sprejet ukrep, da se zapirajo šole vrtci, je bila prva faza, da zagotavljamo varstvo za predšolske otroke tudi na lokaciji vrtcev. Kasneje je bil nedeljo ta ukrep spremenjen in ne bi se zagotavljali individualno varstvo. Mi smo imeli takoj najavljene 4 primere za drugo polovico tega tedna. Kasneje se je izkazalo, da tudi v teh 4 primerih bojo delodajalci lahko zagotovili ali nek deljene izmene za oba starša, če je to primer obeh staršev, ali so se znajdeli na druge načine. Tako da jaz moram reči, da tako naši vrtci kot naše šole so izredno hitro pristopili, izredno dobro odreagirali. Zdaj, osnovne šole so tudi zagotavljajo delo na daljavo. Konkretno v osnovni šoli, kjer so moji otroci, to deluje, so že ta teden, kljub temu, da sem videl, da je bilo obvestilo ministrstva, da se začetek pouka na daljavo premakne za en teden. V našem primeru, naše osnovne šole, to teče že ta teden. Če v šali povem, moj sin je včeraj rekel, da bi želel čim prej jeti ponovno v šolo, ker je to zelo intenzivno in so, moram reči, da deluje in bo to tudi eno od tistih verjetno pozitivnih izkušenj po tem obdobju. Ok, si bo vzela zdaj krajši premor, Gregor, ampak ne nam uvid, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, kako se občine spopadajo s koronavirusom in seveda, kaj pričakujejo od nove vlade. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami je še vedno magister Gregor Macedoni, župan Novega mesta in predsednik Združenja mestnih občin. Pogovarjamo pa se o tem, kako se občine spopadajo s koronavirusom in kaj pričakujejo od nove vlade. Gregor, predno zaključiva nekak s to temo koronavirusa, bi te samo še tole vprašal, si zadovoljen s komunikacijo z državnimi oblastmi v Ljubljani, lahko že kakšne razlike vidiš v tem v komunikaciji in sodelovanju glede na prejšnjo vlado in to vlado, ki je zdaj prevzela posle konec preteklega tedna? Tako da bi zdaj si upal že kaj zaključovati, je res prezgodaj. Mi smo nekaj malega stikov v času pred imenovanjem vlade. Je bil zanimiv posvet v državnem svetu, kjer smo že dosti prej je bil že najavljen, se pravi v januarju, govoril je pa o financiranju občin. No, tam smo nastopali tako predstavniki nove vlade, državnega sveta, lokalne ravni. Tam je bila zanimiva vsebinska usklajenost, no bom rekel na nek način, ker nova kolektivna pogodba to prinaša. Zdaj, glede ukrepov, seveda se ve, kdo je pristojen, kdo sporoča, tukaj neke posebne komunikacije ni, razen moram reči, da je bila to tako, ker primerna poteza za sedanji čas, da je ministrstvo za javno upravo res poslalo oziroma osebno minister je poslal mail z ključnimi informacijami tudi glede delovnopravnih razmer, ki so v tem trenutku aktualne. Poslali so pa tudi kontakte vseh državnih sekretarjev, že imenovanih
kar je tudi, bom rekel neka pozitivna poteza, ki jo lahko pozdravim. Zdaj, enkrat bo pač te krize z virusom konc, se pravi, epidemija se bo iztekla, potem pa bo prišel dan potem. Ne? Zdaj, vemo, podjetja, posamezniki, majhna podjetja, velika podjetja, seveda se zdaj obračajo na državo, želijo pač neko pomoč, ker imajo težave pri poslovanju. Občine verjetno tukaj, ker nimate nekih bistvenih davčnih prihodkov, težko na ta način podjetjem pomagate, ne? Torej, so neki manjši segmenti, ne moramo pa mi bistveno vplivati na poslovno okolje. Vemo, da je, mislim, da nekaj čez 90% vseh davčnih dajatov pobere državna blagajna, neposredno in potem redistribuira nazaj, delno tudi na lokalno raven. So pa to seveda neki ukrepi, ki jih bomo prav gotovo skušali uveljaviti od tam, kjer smo mi najemodajalci za terase gostinskih lokalov, v primeru, da smo mi v Novem mestu, je to seveda zelo mehno delež, ampak verjamem, da kakšne občine je to v večjem delu, da oddajajo v najem tudi kakšne prostore za gostinske lokale ali kakšne druge trgovine. To so seveda ukrepi, ki so lahko zdaj, potem so seveda davčna vera, sta še nadomestijo za uporabo stavnih zemljišč in komunalni prispevek za investitorja. Zdaj, investitorstvo je verjetno še vedno preveč osko, da bi to nek splošen ukrep bil. Kar se tiče nadomestila, seveda moraš pa na nek pošten način splošno, ne moreš tako, da bi rekel samo, ne vem, temu in temu gostincu ali pa gostincem v tem predelu in tako naprej. Seveda, zato je to vedno malo težje. Tako da jaz pričakujem, da bo glavnina ukrepov mogla biti strani države. Kakor poslušam, ministrstvo za gospodarske zadeve že to pripravlja in upam, da bojo seveda učinkoviti in čim prejšnji. Tle je tisto pravilo, da kdor hitro da dva, kad da prav gotovo na mesto. Koliko pa recimo pričakuješ v teh segmentu, kje pa ste vi, recimo pri vrcih, ne, kjer ste financer, tudi plače in tako naprej zagotavljate, pričakuješ, da bojo tukaj kaj manjši prilivi, da bo recimo vlada šla naproti ljudem, da bo pač ne bo treba plačevati za ta čas ljudem za varstvo otrok, ko niso bili v vrcu, kaj misliš, da se bo tukaj dogajalo? Torej, verjetno bi bil na mesto ukrep, sprejeti ga treba enotno, da ne bomo ne, zdaj vsaki občini se nekaj po svoje zmišljevali. Vkolikor bo do tega ukrepa prišlo, prav gotovo to pomeni nek izpad prihodka za vrtce, ker so programsko financirani. Tudi seveda v tem delu bojo stroški tekel, ker vemo, da javni službenci trenutno ne glede ali bojo doma ali bojo na čakanju, neki stroški se bojo pač dogajali, tako da bojo tukaj neki spadi. Tako da verjetno en del tega, kar je obljubljeno za kolektivno novo pogodbo vladno, bo že na ta način seveda porabljeno. Zdaj, lani, ko se je sprejemil dvoletni proračun, je bilo kar veliko debate tudi okrog te poprečnine za občine. Takrat niste bili v Združenih občinskih zadovoljni s tem, kar je na koncu bilo sprejeto. Zdaj, nova vlada je obljubila dvig te poprečnine. Kaj recimo kot Združenje mestnih občin pričakujete zdaj od vlade v prihodnje? No, jaz mislim, da je to bil tisti korak, ki smo ga pričakovali, ki je seveda korak v pravo smer. Vemo, da imamo na eni strani zelo jasno formulo, ki izračuna stroške občin. Te stroški so zračunani strani ministrstva finance nekaj čez 650 evrov. Zadnja povprečnina, ki smo jo imeli potrjeno, je bila nekaj manj kot 590 evrov. Torej, kar velik razkorak. Zato je seveda povprečnina, ki jo je potem v zvišanju več kot 32 evrov na posameznika obljubila ta nova koalicijska pogodba. Seveda pravi korak, ki ga podpiramo, ki ga pozitivno ocenjujemo. Bo pa seveda, to se je zanič tudi na tem posvetu izkazalo, učinkoval, če bo še kaj drugega narejenega. Denar
To je zelo všeč mi je bil ta poudarek tega posveta, da je na koncu spadlo, da seveda je denar zelo pomemben in pomembno je, da dobimo toliko, kolikor so vrednotene storitve, ki jih moramo po zakonu izvajati. Pa vendar je zelo pomembno tudi to, da ministrstva delujejo, da deluje ARSO. Ko imamo enkrat podatke, da je več 100 kohezijskih projektov, ki trenutno čaka na določene odločbe soglasja ARSO, potem seveda je to podatek je zaskrbljujoč. In mislim, da bo moglo velik del pozornosti vlade je res v to učinkovitost, da na vseh teh področjih, kjer smo zbirokratizirali državo in postopke, da naredimo nek korak naprej. No, vse ravno to sem te hotel vprašati. Ne? To je bilo moje naslednje vprašanje glede črpanja pač evropskih sredstev. Kako imaš kaj tukaj izkušen? Vemo, zdaj minister Črnač je zdaj za to ponovem pristojen. V prejšnji Janševi vladi je bil že minister za infrastrukturo. Takrat je delal neke razpise za lokalne skupnosti, ne? Za energetsko sanacijo šol, vrtcev in drugih objektov. Pričakuješ, da se bo tukaj na tem področju kaj premaknilo na boljše? Prav gotovo je to zdaj zelo vroče in zahtevno delovno mesto. Namreč dva procesa se prekrivata v teh naslednjih letu, dveh. Gre za na eni strani končevanje te kohezijske perspektive, ki se končuje z koncem letošnjega leta. In hkrati seveda se zato odvijajo pogajanja o novi, o višini tudi sredstev, ki bo Slovenija prejela. Ta razdelitev še ni dosežena. Vemo, da je bil nazadnje pred slabim mesecem poskus hrvaškega predsedstva Evropskemu svetu, da bi dosegal dogovor, ki ni bil uspešen. Tako da nekoliko se špekulira, da to pred nemškim predsedovanjem ne bo doseženo. So tukaj kar velike razlike, verjetno tudi zdaj v času te bitke za koronavirusom bo to še težje določiti in verjetno bo je tudi na račun te gospodarske posledic te krize bo kar nekaj stvari se ponovno premislilo in ponovno razporedilo. Tako da ocenjujem, da bo kar težka naloga dosežiti počrpanje sredstev. Posebej zato, ker so v nekaterih okoljih trenutno res stvari ustavljajo, ne, tako v državni upravi, kot deloma tudi v gospodarstvu. Jaz sem danes ob zadnjih informacijah videl, da recimo polovica gradbišč brez težav dela, ne, nekateri celo izkoriščajo, da se, ne vem, je manj prometa, lahko kakšno cestno infrastrukturo celo lažje izvajajo dela. Določeni seveda bi želeli ustaviti gradbišča, verjamem, da imajo tu težavo z delovno silo, z dobavo materiala. Pa vendar, prišlo bo čas, ko bo tega konec in takrat verjetno ne bo vse podaljšano, vemo, da bojo neki procesni roki podaljšani z interventnim zakonom, ne bo pa možno verjetno podaljšati kohezijske perspektive in seveda črpanje denarja bo v veliki meri, uspešnost črpanja denarja bo v veliki meri odvisna od tega, ali bomo znali res presekati nekatere gordijske vozle. Vemo, da je ta denar, ki smo ga dobili občine na voljo v tej kohezijski perspektivi, bil sorazmerno pozno dodeljen za to področje, torej, da se bo na nivoju regij opredelilo dogovore za razvoj regij. To so večinoma projekti ali okoljski projekti, torej vodooskrba, odvajanje in čiščenje odpadnih voda in pa na drugi strani kolesarske povezave. Zdaj sam sem nekoliko bolj seznanjen z projekti na področju kolesarskih povezav in seveda dostikrat gre za nove trase, ki se jih umešča v okolje, to je povezano z odkupi, z lastništvom. To so dost težke zgodbe, dostikrat na terenu. In seveda, tukaj bo veliko težav še v prihodnih mesecih. A ste vi kot Novo mesto vzhodni ali zahodni kohezijski regiji? Mi smo vzhodna kohezijska vzhodna regija. Sicer, rekel, kot sama občina prav gotovo izstopamo po nekih kazalcih razvitosti. Kot regija pa imamo seveda zelo raznolika področja, ne, so prav jugovzhodna Slovenija združuje tudi Belo krajino, Kočevsko. In to so seveda območja, ki so problemska območja, tako da imamo tudi v naši regiji kar nekaj izzivov, ki seveda spadajo v kohezijsko politiko.
Zdaj, eden prvih ukrepov, ki jih je nova vlada sprejela, je bila tudi to, da je zaustavila izvrševanje proračuna oziroma prevzemanje novih obveznosti za proračun. Te to kaj skrbi v smislu, da bojo tiste obljube, ki so bile danes, seveda pred izbruhom epidemije virusa, mogoče zdaj prestavljene v prihodnost ali pa tudi na nek način preklicane? Torej, seveda razumem, da je vlada tista, ki je odgovorna za to, da bojo javne finance delovale, in to je verjetno najpomembnejša skrb, ki tudi presega skrb, bom rekel, na ravni občine, ali bomo lahko res čisto vse projekte izvedali ali ne. Zato seveda kljub vsemu si pa upam reči, da računam na to, da bojo te obljube zdržale. Kot rečeno, pa včasih morda še bolj pomembno kot evro ali dva, je to, da bojo stvari v operativnem smislu delovale. Tukaj je nekaj ministrstvo, ki res izstopa. Eno od teh je ministrstvo za okolje in prostor, kjer se res zamude pri vodenju oziroma potrjevanju projektov najbolj poznajo. Zdaj, če bi recimo številni zagovarjali, ne, da je treba pač zdaj v krizi, ko že tako ali tako se pač finančni tokovi se zaustavljajo, da je treba dati sveže sredstva v obtok, kaj bi ti recimo vladi predlagal, če bi se odločila za ta korak, glede občin ali pa mestnih občin, kam bi bilo smotrno, kje ste recimo pripravljeni na hitro pač sredstva koristno uporabiti, tako da bi tudi lokalno okolje, se pravi ljudje, majhna podjetja, ki bo zdaj verjetno najbolj na udaru, imeli od tega največ korist? Torej, dejstvo je, da bo treba razmišljati, ki je obrat denarja velik. Prav gotovo je pa tako, da vsaka investicijska dejavnost ima svoj učinek, multiplikativen. Zdaj, pred leti so seveda računali, nas nekako prepričevali, da so neke komunalne infrastrukture, projekti izgradno komunalne infrastrukture daje premehen učinek. To je bil predvsem minister Mramor zelo intenziven pri tem prepričevanju. Pa vendar je dejstvo, da ko se je iztekala prejšnja perspektiva, torej 2007-2014, torej leta 2016 so se te zadnji projekti 15-16 še izvajali, dejstvo je, da brez občin, ki so v tistem času rešvale, ne, in smo tudi res potem vsa kohezijska sredstva uspešno počrpali, da te uspešnosti ne bi bilo. Tako da jaz sam ocenjujem, da večina te infrastrukture na lokalnem nivoju potem pomeni neko pozitivo. Mi imamo kar nekaj, bom rekel, te investitorjev, ki čakajo na gospodarsko infrastrukturo, in v to smer je šlo kar nekaj projektov. Tudi, če pogledamo zgodovino nazaj, po prejšnji kohezijski perspektivi, ko je bilo morda res zgledalo, da je ogromno nekih površin v praznih gospodarskih conah pripravljenih za investitorje, pa da jih teh pa nikjer ni. Mislim, da se je veliko od teh gospodarskih con potem počasno napolnilo, danes so tam delovna mesta, tam je gospodarska dinamika živahna. In tudi v našem koncu je to dejstvo. Če bomo delali na infrastrukturi, kot so kolesarske povezave, bo to prav gotovo dvigalo kvaliteto življenja, bo pa to seveda zelo velik pospešek lahko za turistični razvoj pomenilo. Tako da jaz menim, da skoraj kar bo projektov opredeljenih na lokalni ravni, bojo pravilni. Smo pa v obdobju te kohezijske perspektive večkrat upozorili, ne, da bi seveda občine morda prioritete definirale drugače, kot so danes. Zato je zelo pomembno, kako planiramo. In zdaj se zaključuje to obdobje planiranja za naprej. Jaz mislim, da je nekaj ljudi, ki so že sodelovali enkrat ali dvakrat pri planiranju, kako bomo koristili kohezijska sredstva v Sloveniji, in res držim pesti, da bojo znali razumeti, da včasih moramo to državo znati graditi od spodaj na vzgor. Zdaj, vi ste kot Novo mesto ste tudi na enem delu te tretje razvojne osi, ne, se pravi ta načrtovana avtocestna povezava na Karlovac in potem naprej na Bihač. V kateri fazi recimo ta projekt je zelo še oddaljen v prihodnost, pričakuješ, da bi se mogoče zdaj tukaj kaj premaknilo hitreje naprej? Mislim, da gre za pomemben projekt za našo regijo, prav gotovo, ampak moramo gledati nanj tudi mečkan širš iz slovenskega stališča.
dajmo pogledati recimo nekoga, ki je danes v Beli krajini, ne, tudi za suvereno Slovenijo se nam res ne sme zgoditi to, da bo nekdo razmišljal, da bi prej videl Zagreb kot neko svoje, svoje mesto, v katero bo šel neke upravke upraviti. Tako da mislim, da je ta povezava Bele krajine proti centralni Sloveniji zelo pomembna. Zato seveda je ta začetek simbolno, ki se je začel pri Novem mestu, tist, ki bo seveda dal kar nekaj upanja tako na našem južnem delu, kot seveda pol na severnem proti Koroški. Gre za to, da je v tem našem projektu prve faze vključeno tudi evropsko financiranje iz te kohezijske perspektive, kar daje tudi časovni okvir, torej nekje bi mogla biti ta dela do 2022-2023 končana. In zato mislim, da tudi DARS zelo resno jemlje ta projekt. Dve glavni oviri do začetka del še sta na poti. Eno je seveda javno naročilo, ki že teče in ga bojo peljali dvofazno, tako kot so se naučili na koncu pri projektu predora pod Karavankami. Torej v prvi fazi samo usposobljenost in potem druga faza, ko se samo še vrednostno primerjajo ponudbe. Ta prva faza je že v teku in trenutno revizijska komisija obdeluje pritožbe. No in druga točka, ki je zelo pomembna, je pridobitev gradbenega dovoljenja. Danes sem že omenil Agencijo Republike Slovenije za okolje. Na tej inštituciji trenutno poteka pridobivanje okoljevarstvenega dovoljenja. Mislim, da ko bo to dovoljenje pridobljeno, bo tudi gradbeno dovoljenje. Ponovno ena od zgodb, ki bo mogel znotraj ministrstva za okolje in prostor uspešno rešiti. Zdaj, če ti si sicer pač župan mestne občine, tudi predsednik Združenja mestnih občin, pa če pogledava zdaj sliko Slovenije, slovenskih občin je zelo, zelo razdobljena, precejšno število občin imamo, zelo mehne se tudi med njimi. Eno izmed kislih jabolk, v katerega je obljubila nova vlada, da bo ugriznila, je tudi druga raven lokalne samouprave, se pravi uvedba pokrajin. Kaj ti recimo na podlagi svojih izkušenj, zdaj si že drugi mandat župan, meniš o tem? No, jaz osebno verjamem, da to, kar je ustavna kategorija, kar smo si zapisali ob ustanovitvi te države, da je treba to tudi izvesti, pa ne samo zato, ker to piše v ustavi, ampak zato, ker dejansko še posebej pa ob tej razdrobljenosti, ki jo imamo trenutno, nujno potrebujemo. Dejstvo je, da imamo danes isto raven lokalne samouprave, torej občine, ki so po številu prebivalca 1:1000, ne, se pravi Ljubljana s 300 tisoč prebivalci in nekaj manjših občin okoli 300 prebivalcev. In seveda to pomeni, da ne moreta te dve entitete, te dve občini enake naloge upravljati kot se pravi ena in druga. Torej, gre pa predvsem za to, ne, da je velik nalog, ki se ne ostavijo na občinskih mejah, to so razvojni izzivi, kjer je prav, da jih širše obdelujemo, pa vendar država ne bo nikoli tako uspešna pri reševanju teh nalog. Mi vemo, da Evropa temu reče za neko tujko subsidiarnost, ne, torej rešujemo zadeve na tistem nivoju, kjer so neučinkovitejše. Jaz mislim, da imamo v Sloveniji kar nekaj izzivov, kako decentralizirati to državo, kako zagotoviti bolj skladen regionalni razvoj. Danes se veliko pogovarjamo o prometnih zamaških v našem centru, torej v Ljubljani, tudi v nekaterih regionalnih središčih, kot je Novo mesto na koncu koncev. In seveda to so znaki, da ni prav, da samo gradimo ceste in širše ceste, ampak da je treba tudi morda poskrbeti za to, da se aktivno pristopi k tej decentralizaciji. Jaz včasih tako nekoliko kot provokacija, pa vendar tudi z neko mero resnosti, povem, da smo prestolnica slovenskega izvoznega gospodarstva in še ne sedež slovenskega gospodarskega ministrstva. Ne vidim razloga, zakaj se ne bi nekoč tudi pogumno odločili in preselili nekaj državnih inštitucij izven Ljubljane. Mislim, da bi zmanjšali nekaj,
nekaj mobilnostnih težav, ki jih imamo danes v Sloveniji. Absolutno. Kaj se ti zdi, recimo, trši oreh? Ali določitev števila pokrajin pa sedeža ali recimo katere pristojnosti bi te prevzele? Torej, mislim, da glede na dosedanje izkušnje, bi rekel, da bo ta prvi korak najtežji. Ko bomo enkrat sprožili ta proces in se odločili, da teče, takrat bo vse lažje. Dejstvo je, da nekje bo treba enkrat črto potegniti. Mogoče, seveda, številni opozarjajo, da bi bilo učinkovito, če imamo čim manj pokrajin, pa vendar, na koncu mislim, da je pomemben ta faktor, ki so ga nekateri izpostavljali, ko smo se zdaj večkrat v zadnjih mesecih dobivali na to temo, da mora biti pokrajine oblikovanje tako, da bojo ljudje čutili. Se počutili kot del teh zgodb. In mislim, da je ta zadnji predlog zelo blizu temu. Nekaj mejnih zgodb, vedno bo nekdo prvi pod črto, v tem primeru, če bi šli res v 10 pokrajin in dve s posebnim statusom, torej Ljubljana in Maribor. V tem primeru seveda imamo nekaj najglasnejših glasov iz Koroške, ki bi v tem zadnjem predlogu mogli biti skupaj Šaleško, Šaleškim koncem in v Posavju, ki so trenutno združeni z Zasavjem. Pa vendar ta predlog ima neko logiko, torej uvaja ta minimum 100 tisoč prebivalcev, kot nek faktor, da lahko učinkovito pa združuješ neke funkcije in tudi imaš neko lastno ekonomsko sposobnost. Čeprav je kar 10 pokrajin pa še 2 mesta s posebnim statusom, se zdi kar veliko za eno Slovenijo. Ne? Recimo vidimo, v kohezijski regiji imamo sam 2. Ne? Se strinjam, verjetno ima je delno prav. Ne? Nekateri izhajajo iz zgodovine, iz teh zgodovinskih pokrajin, ki so bile nekoč v času Rajnke Avstrije in tako naprej. Seveda, potem imamo nekaj zgodb, ki so že se dogajale na raznih členitvah, pa vendar je po mojem pomembneje, da to uvedemo, zato da bomo te razvojne izzive lažje izkoriščali. Jaz sem tudi recimo na evropski ravni član odbora regij. Evropa se dostka definira kot Evropa regij. Regije so neka poseben status imajo v Evropi kot pripoznane entitete, ki imajo direkten dostop do Evropske komisije, do evropskih mehanizmov. Medtem ko seveda neka posamična občina, posebej na tem nivoju, kot so slovenska mesta ali pa slovenske občine, prav gotovo ne. In mislim, da bi ne glede, ali bi bilo število manjše od 10, ali bo na konc koncev tudi še kakšna dodatna pokrajina, da bo to tisti korak, ki bo lahko prinesel nek razvoj. Seveda, ne, istočasno je veliko kritikov, ki vidi težavo v tem, da ustvarjamo nek nov administrativni nivo, da bo to seveda samo zajedlo se v nekaj denarja. Seveda, strinjam se, da je velika verjetnost, da tudi kaj ne ušlo prav. Bi pa želel biti optimist in verjeti, da je saj nekaj več kot 50% verjetnosti, da tak projekt uspe. Posebej zato, ker drugega recepta za decentralizacijo in nek skladen regionalni razvoj ta trenutek v Sloveniji praktično ni, ne? Magister Gregor Macedoni, župan Novega mesta, najlepša hvala za tvoje današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil lokalni 413. faktor na TV3. Gledajte nas v živo spet jutri, ko bomo z dr. Janezom Šuštaršičem komentirali ekonomske posledice pandemije koronavirusa. Predvsem pa ne pozabite, ostanite doma.